prijete odprti mikrofon, AXJ. Imate vi občutek, da je bila, da je bilo sodstvo in policija politično zlorabljena? Ja, seveda, sodstvo in policija je bilo, če sprašujete za moj primer, seveda, zloraba institucije, ne samo sodstva policije, institucije, Komisije za preprečevanje korupcije, ta institucija je bila zlorabljena, policija, sodstvo, ampak to je v mnogih primerih. Danes je z nami posebna gostja, gospa tožilka Dragica Kotnik. Pozdrav, gospa Dragica. Pozdravljeni. Z nami je direktor AXJ, John Asturias. Hello. Hello. How are you, Clement? You have some questions for Dragica? Yes. I've been speaking with Dragica Kotnik, and I understand that she's been in the administration of justice in Slovenia for over 25 years. Is that correct? Yes, that's correct. Yes. Okay. And we were just commenting on a few things. Now, the reason I'm here as a representative of AXJ International is because we've received different complaints regarding the violation of human rights, possibly by the government of Slovenia. So I wanted to ask you your opinion regarding these complaints, specifically complaints regarding freedom of speech. Apparently some journalists have been threatened, some judges have been threatened, and also the other rights regarding discrimination in employment. Some public employees have complained that the government discriminates for different reasons. I'd like your opinion. Ja, razumem vprašanje. Zdaj, v katerih konkretnih primerih gospod sprašuje, sicer ne vem. Moje mnenje pa je, na splošno, če gledam stanje v Sloveniji, da res prihaja do da verjamem, da prihaja do takih primerov, ko so ljudje diskriminatorno obravnavani zaradi svojih političnih prepričanj, ko so mobbingirani v službi zaradi tega, ko so morda novinarji preganjeni zaradi tega, tako da mislim, da obstajajo te primeri in da to v Sloveniji je. A vas lahko vprašam v vašem osebnem primeru, ko ste že več let v suspenzu brez utemeljenih dokazov za uvedbo postopka, a so vam kršene tukaj človekove pravice, kaj vi menite? Ja, v svojem primeru seveda so mi kršene mnoge človekove pravice po Evropski konvenciji o človekovih pravicah, po Ustavi Republike Slovenije. Jaz sem v bistvu v suspenzu že 3 leta, od decembra 2013. V suspenzu sem formalno zato, ker je bil zoper mene uveden kazenski postopek. A kazenski postopek je bil uveden nezakonito, ravno zato, da so me lahko dali v suspenz. Mislim, da je tale suspenz povezan z mojim delom na določenih primerih v službi, ki pač niso bili sprejemljivi, ker so se nanašali na osebe, mogoče znane v političnem in javnem življenju v Republiki Sloveniji. Moje delo je pripeljalo do določenih kritik, ki niso bila sprejemljiva za uradno politiko v Republiki Sloveniji, za katero kljub temu, da Slovenija se deklarira za demokratično svobodno državo, vemo, da je to zgolj na formalni ravni, dejansko v Sloveniji ni demokracije. In se ni še prestopila država Slovenija v neko stanje
pričakovane demokracije. A lahko rečete, da imate tudi dokaze, mogoče, da ste bili na delovnem mestu tožilstva izpostavljeni pritiskom politike oziroma ljudi na vrhu sodišča, ki so postavljeni iz vrst politike oziroma iz strani politike in da so izvali na vas kakšen mobbing pritisk v času? No, mislim, zdaj v zvezi z mano se je dogajal na delovnem mestu, sem seveda doživljala mobbing in to sigurno kakšno leto pred uradnim suspenzom. Oziroma preden sem doživela prometno nesrečo in šla na bolniško, zato ker so ugotovili, da v bistvu ne skriva svojih političnih prepričanj in da jaz sem recimo zelo velik nasprotnik komunizma, načina dela v komunizmu, kadrovanja po tem sistemu, ki je vlada v komunizmu, klientelizma, postavljanje ljudi na položaje, ne da bi imeli zadostno znanje na podlagi nekih formalnosti in tako dalje. Zdaj, ljudje iz pravosodja takrat se niso ukvarjali z mano. V bistvu, pravosodje je šele prvič odločilo o teh, ali pa bilo seznanjeno z mojim primerom, šele potem, ko je tožilec, moj kolega, po navodilu zahteval neko preiskavo zoper mene. Zdaj, jaz sem do takrat še, glede na izkušnje, ki jih imam sama iz svojega dela, ko sem pač zastopala v tožbe, ko sem sodila, sem vendarle nekako, čeprav sem se bala, da je to že naročen postopek, naročene nesodbe zoper mene, sem vendarle nekako računala s tem, da bojo vendar sodniki prebrali, ne, očitke, da bojo prebrali obtožbe in da bodo le vzeli zakon v roke in odločali po zakonu. Dejansko je bila nekako izsiljena zahteva, uvedena preiskava zoper mene, za dejanje, za katero je celo, če pustimo ob strani dokaze, ki jih ni, ki so pridobljeni nezakonito, obstaja sodba, predložila sem jo sodišču, da so personalno isti sodniki. Za povsem isti opis dejanja, za isto obdobje, ko so zoper mene rekli, je dovolj za preiskavo, je so elementi kaznivega dejanja, zoper drugo osebo rekli, ne, zoper nikogar se ne sme v tem času ovajati postopka, zato ker je določba zakona neustavna, ne, čisti iz neke formalnosti. V glavnem, sodniki, ki so prejeli zahtevo za preiskavo zoper mene, so imeli imeli vse pravne argumente, da rečejo, preiskava se ne dovoli. Morali bi to po zakonu bi morali tako odločiti. Ne, zoper mene so odločili, da se uvede. Ok, preiskava je trajala 2 leti, ali pač 1 leto, ne vem, nekaj časa, ampak recimo, po preiskavi tožilec potem ni vložil obtožbe, če, kar je normalno, če ti misliš, da imaš dokaze, če imaš dokaze, če so elementi kaznivega dejanja, se je po zakonu tožilec dolžan vložiti obtožbo. Ne, tožilec ni vložil obtožbe, očitno so začeli kombinirati kaj in kako, da se me čim dlje zadržuje v postopku. Oni so vedeli, da tudi jaz vem, vsi vemo, da ne bi smelo biti postopka, ne, ampak on je potem vložil zaradi istega dogodka, z istim opisom, obtožni predlog na drugo sodišče, zato da je zavajal, da se še vleče, zato da sem šel v suspenzu, ker nisem izpolnila njihovih pričakovanj. Saj edini cilj tega je bil, da jaz odidem s tožilstva, da dam odpoved. Ja, vi ste znani v javnosti, da ste neomajna kritičarka dela sodnikov ali pa, bom rekel, pravosodja in se mi zdi, da zaradi tega, te svobode govora, ne,
so uvedli ta postopek, ki je bil neutemeljen, nezakonit. Ampak jaz vas ne bom zdaj vprašal, kaj ste vi osebno doživljali ob tem, ko so vam sledili s prikritimi sredstvi, policija pod krinko in podobno. Ne? Dogajali so se pritiski, doživeli ste tudi osebno nesrečo, da so zavore vam na avto odpovedali. Ampak ob vsem tem imate vi občutek, da je bila, da je bila sodstvo in policija politično zlorabljena? Ja, seveda, sodstvo in policija je bilo, če sprašujete za moj primer, seveda, zloraba institucije, ne samo sodstva policije, institucije, Komisije za preprečevanje korupcije, ta institucija je bila zlorabljena, policija, sodstvo, ampak to je v mnogih primerih, v Sloveniji se, ravno o tem govorim, se sodstvo zlorablja zato, ker si nekdo politično želi odstraniti zaradi političnega pogleda določeno osebo. To se, ampak na vrhu te piramide se lahko postavi tri ljudi, ne? Recimo generalnega šefa sodišča gospoda Fišera, ne? Generalnega državnega tožilca, ja, mogoče Klemenčiča, ki je bil takrat predsednik KPK, ne, ki je tudi kadrovsko takrat vas vladu, pa koga še, pa še enega se lahko postavi, ne, ta piramida, ne. Se pravi, to so vsi tri ljudje iz iste stranke politične, z istimi političnimi cilji in motivi in tudi nazori, bom rekel, ne. Ja, glejte, zdaj, jaz ne bi želela toliko o njihovih političnih motivih in nadzorih govoriti, to je končno tudi njihova čisto osebna pravica in jaz ne izključujem dejstva. Ja, pravica, da oni kršijo druge človekove pravice. Seveda, jaz ne izključujem dejstva. Mislim, lejte, sej tako je, ne? Če določena politična opcija dobi na volitvah, je logično, da postavi svoje ljudi na ključna mesta in ministra za pravosodje in predsednika komisije za korupcijo in predsednika vrhovnega sodišča in tako naprej, ne? In generalnega državnega tožilca. Ampak, kar je, kar je graje vredno in kar je nesprejemljivo je dejstvo, da ti ljudje niso sposobni na teh položajih preseči svoje političnega pogleda in da niso sposobni delati objektivno, da niso sposobni uporabiti pravo, da mislijo, da lahko pravo zlorabijo, da ga lahko poprostijo preudarko. Ne glede na to, kakšna je moja politična opredelitev, jaz imam kazenski zakon, imam določbo kazenskega zakonika, jaz sem jo dolžna kot pravnik prebrati ali pa pač oseba na položaju prebrati, tudi kot tožilec, jaz sem imela svoje politična prepričanja, ampak jaz nisem smela preganjati nekoga, če nisem ugotovila znakov kaznivega dejanja. Nisem smela zlorabiti zakona in reči, ja, ta je rdeč, zato bom pa tukaj rekla, da je ukradel, čeprav evidentno ni ukradel. In to je delanje norca, se je težko to razložiti. Zdaj, jaz bi samo strokovno pogledala delo Klemenčiča, generalnega tožilca ali pa pač sodišč, sodnikov, ki so odločali v mojem primeru. Strokovno gledano so njihovi izdelki velika sramota in če gledam po strokovnem znanju, ki ga je mogoče ugotoviti iz recimo ovadbe ali pa izdelkov, ki jih je Klemenčič podpisal zoper mene, je to velika sramota zanj. Gospod je pa minister za pravosodje, piše zakone. On in njegov sodelavc na KPK-ju, glejte, to je izpod kritike njihovo delo. Recimo, Slovenija ima formalno zakonodajo, ki zagotavlja spoštovanje vseh pravic, ampak samo formalno. Potem je pa problem, ko to zakonodajo uporabljajo ljudje brez znanja. Za Klemenčiča in Darka ali Marka Stareta, ne vem, sta bila na KPK. Glejte, če govorim iz mojega primera, pa ne samo iz mojega primera, jaz sem njihove izdelke že prej videla. Darko Stare je zdaj na ministrstvu za pravosodje, pisari zakone, a ta človek na komisiji za korupcijo je sprejemal ovadbe,
Recimo, v mojem primeru, policist, ki sem mu bila nadrejena, je prišel na KPK, jaz bom prijavil korupcijo, ki jo dela Dragica Kotnik. Tukaj je vse v redu. Ampak, kaj je on v ovadbi napisal ali pa povedal? Dragica Kotnik prehitro vozi, ima prekrške, parkira v službenih garažah. Kje je tukaj korupcija? No, oprostite. No, potem pa to dobi Stare in Stare da taki osebi zaščito. Po zakonu o preprečevanju korupcije seveda, če nekdo pride prijaviti korupcijo, uslužbenec upravičen in dolžan nuditi zaščito takemu uslužbencu, ampak če prijavi korupcijo. Tukaj mislim, da ne rabiš biti ne vem kako brihten, da vidiš, vidite vi, ne rabiš biti ti pravnik, da ne gre za korupcijo. Ampak Stare in Klemenčič rečeta, dali smo osebi, ki je Čeričko, smo dali zaščito identitete, ker je prijavo korupcije Dragice Kotnik, ker oseba, ker je povedal, da ne želi biti imenovan. Oprostite, za klevete, če ne želiš biti imenovan, ostani doma. To so klevete, to ni prijava korupcije. No, in gremo dalje. Zakon o preprečevanju korupcije potem pravi, če nekdo prijavi koruptivno ravnanje, predpisuje postopek komisije. V mojem primeru, komisija ni uvedla nobenega postopka, ampak je bila v dogovoru s to osebo, policistom po profesiji, ga je usmerjala. Ta policist je potem kar naprej hodil na komisijo za preprečevanje korupcije, nosil informacije o meni. Celo je povedal, kakšna sporočila dobivam na telefon in na mail. To se pravi, da so vam nezakonito prisluškovali telefon. Ja, ne vem, kako on prišel do tega, s kršitvijo ustavnih pravic, ker do zdaj nisem seznanjena, da bi bila izdana odredba za kontrolo vsebine pogovorov. Tudi odredbe o tajnih ukrepih, ki so bile izdane zoper mene, so bile izdane kasneje. Policiji, mislim, zdaj pa formalno Slovenija ima to formalno zelo lepo urejeno, sodna praksa je jasna, ne more biti policijski vir informacij, da se začne kazenski postopek, mora biti od policije neodvisen. Tukaj je policist šel z izmišljenimi stvarmi, z nekimi klevetami na komisijo za korupcijo, oni niso uvedli postopka, ker postopek ta mora biti transparenten. Oni mi niso klicali, soočili s tem, niso uvedli postopka, niso potem izdali odločbe, mnenja, da bi se pritožila. Ne, oni so to usmerjali tega policista, ki so mu dali potem ime, vhodno ime Felix, pa potem je šel še en sodelavc, še Čebelica je prišla. Čebelica sploh tudi ni prijavila korupcijo, ona je prišla pa je rekla, to, kar je rekel Felix, je res. Halo? Mislim, kje je tukaj? No, ampak v bistvu in potem so to nekaj časa imeli, mislim, da sta bila 7-krat ali 8-krat tam. To pomeni, če pa jaz ta dejanski stan, da nekdo hodi, jaz ga pousmerjam in nosi info o eni osebi, o sodelavcu, kot v mojem primeru, je to tipična oblika tajnega delovanja, ki ga predpisuje ZKP, ki ga lahko samo policija v predkazanskem postopku izvaja, če so pogoji po dovoljenju državnega tožilca in tako dalje. Nič od tega ni bilo. Mislim, to je, lejte, obrnjena situacija, zato jaz trdim, tudi sodišču sem poslala vlogo, v kateri to opišem in trdim. Tukaj je komisija za preprečevanje korupcije prevzela vlogo policije v predkazanskem postopku in izvajala tajni postopek zoper mene, usmerjala te dva policista, Feliksa in Čebelico, pod krinko, pod lažno navedbo, da sta ona dva prijavila korupcijo. Katero korupcijo pa? Zakon o preprečevanju korupcije pove definicijo korupcije. Imamo kazensko zakonodajo, kjer je napisano, kaj korupcija je. Zdaj pa poenostavljeno rečeno, bistvo korupcije je, da človek nekaj naredi in pričakuje neko neupravičeno darilo v zameno, ali pa za denar, ali pa karkoli. Tega se ne učite, Dragica, če prehitro vozi. Ja, dva prekrška sem plačala, no, iz svojega žepa, s službenim vozilom, ki sem jih naredila. Zakaj sem jih pa plačala? Policija se je vozila za mano, ko sem se vozila v službo iz Kopra v Ljubljano in mi štepala prekrške, se pač ja prehitro vozila. Excuse me, Dragica. Okay, thank you so much for that. We're thinking, with all this evidence that you've given us, you've provided us, all these complaints against the government, wouldn't it be better to sit down with the Minister of Justice, the Attorney General,
the Minister of Interior and the Prime Minister and resolve these cases before they're elevated to the European community, European level. What do you think, can the issues be resolved here in Slovenia without having to go to the international forums? International. Glejte, zdaj, ljudje, glede mojega primera, minister za pravosodje Klemenčič, generalni tožilec, notranja ministrica, v bistvu oni, že ko se je postopek uvedel, ves čas vsi vemo, zakaj gre, da ni elementov kaznivega dejanja, da je postopek uveden nezakonito, da je suspens uveden nezakonito, da ena formalnost med sabo se pokrivajo in kar se meni tiče, jaz se lahko vsak trenutek sedem z njimi, ampak ni problem pomota, nenamerna pomota vseh teh postopkov. Problem je, bistvo teh postopkov je namerno, politična motivacija in jaz mislim, da nisem dovolj pomembna za te ljudi, da bi se usedli z mano. Tudi zdaj je že jasno, že nekaj časa je jasno, ker sem tudi že sodišče, vsaj eno sodnico prepričala, da zadeve ni, je ne bi smelo biti, da je to primer, ki ga ne bi smelo biti. Zato sem tudi vložila vse formalne postopke, tudi zahtev, tudi tožbo za preklic suspenza v Sloveniji in mislim, da imajo zdaj problem, ker oni točno vejo, da jaz se vračam, vsaj mogoče za pol ure, za en dan, potem bom se še odločila, kako in kaj, ne. Tudi pričakujem z istimi ljudmi težave na delovnem mestu, tudi ko se vrnem, recimo. Ampak ni problem, oni, recimo, Klemenčič ne bo nikoli priznal napake. Če ga ni sram podpisati takega akta. In tudi, jaz sem prepričana, da niti generalni tožilec. Oni ne bodo zdaj, samo še po moje razmišljajo, kako še za ta dva meseca malo še časa, to je še največ časa, kar še lahko zavleče je to zadevo, da ne bojo nikoli priznali napake, zato ker mi, oni ne delujejo tako, oni so tam zato, da zlorabljajo institucije, formalne državne institucije za pač te svoje, da odstranjujejo ljudi, ki jim niso povedali. Okay, thank you, Jahika. What I understand that you're telling me is that the government would not recognize any type of, how should we say, politics is free speech, so that doesn't bother us. What bothers Actions for Justice is the violation of human rights, the violation of your right to free speech, to not be discriminated, etc., etc. Now, for the government to tell Actions for Justice that there is no issue or problem contradicts the fact that I'm reading here there was a commission set up in Slovenia specifically in 2010 for the prevention of corruption of the Republic of Slovenia. So they're automatically admitting there is a problem with corruption in Slovenia. Could you speak about that a little bit? V Sloveniji imamo vse organe in po pravu imamo urejeno državo tako, da izgleda fantastično. Imamo mnoge organe, ki naj bi preganjali najmanjšo korupcijo, najmanjši kriminal. Imamo čudovito ustavo, vse človekove pravice zapisane, ampak problem so ljudje, ki te zakone in te institucije vodijo, ki zakone uporabljajo. Ker recimo, Goran Klemenčič je bil na komisiji za boj proti korupciji, predsednik te komisije. On je to komisijo zlorabil, zato da je ustvaril postopek, da je v dogovoru z generalnim tožilcem, z generalnim direktorjem policije in verjetno z zasebnim prijateljem ustvaril postopek za premene. On, mislim, v kakem duhu pa uporabljamo te organe? Za nagrado, zato, ker je zlorabljal, vsaj ni samo v enem primeru, a ne, zlorabljal komisijo za preprečevanje korupcije, ker je komisijo uporabil za to, da je
procesuiral določene osebe čist po drugih vzvodih, ne zato, ker so bili elementi korupcije, je pa postal minister za pravosodje in zdaj verjetno se mu kaže še kakšen položaj na kakšni mednarodni prestižni organizaciji. Se pravi, Slovenija je tako, če služiš določeni politiki, ne, potem dobiš nagrado oziroma pač tudi, če dodelaš protizakonito, ja. Ti se ti nič ne more da zgoditi. Določeni politiki v bistvu jaz vidim tako, zato pa tudi toliko neuravnovešen, če služiš rdeči politiki, dejstvo je v Sloveniji, ne glede na to, da sta bile vmes kot desne vlade, pa leta 91 ta spomlad danske trojček ali kaj so bili, nikoli niso te vlade prevzele dejanske oblasti, ker nikoli niso imele v rokah financ, policije, sodstva, tožilstva, nikoli niso dejansko prevzeli oblasti, ker so ti resorji preko oseb ostali v rokah pripadnikov in pristašev komunističnega režima. Menite, da je bila to zgodovinska napaka, da se ni izvedla Slovenija ilustracija? Ja, seveda je bila napaka, čeprav jaz ne vidim rezultata, da bi tudi če bi bila ilustracija izvedena, verjetno bi bil to spet eden izmed vrsti formalizmov, glede na to, da so ljudje, ki se razglašajo za desne in tako naprej, v bistvu personalno nadaljevanje komunističnega režima. Spravo, da mislite, da je ta mentaliteta pa, režima prejšnjega upeta vse stranke, tako leve kot desne? Ja, do določene mere gotovo. In predvsem je pa vpeta v ljudi na ključnih položajih in ta kontinuiteta se nadaljuje. Ja, lustracija, če bi bila izvedena, če bi zagotavljala objektivnost sodstva, tudi politična situacija danes v Sloveniji ne bi bila tako slaba, kot je, ampak ker v bistvu, če sodstva ne bi bilo mogoče zlorabljati, v politične namene bi bila politična situacija bistveno drugačna, bi bili bančniki za zapahi, ne pa ne bi Slovenija, tisti edin bančnik, ne vem, edin primer, ki so ga nekako preganjali, končal z oprostilno sodbo, da tam ni zloraba, da podeljevanje kreditov in nagrad, podeljevanje denarja tajkunom ni kaznivo, če uničiš, ne vem, podjetje, ga olastniniš, uničiš, ne vem, življenje družinam, ni kaznivo, po pravu je kaznivo. In samo zaradi ljudi, ki to pravo uporabljajo, to ni kaznivo. Se pravi, neka kontinuiteta. Slovenskim pravom ni nič narobe. In zdaj se recimo spet dosti govori, ja, kar naprej, o spremembi zakonodaje, zakaj pa zakonodaja je super. Ti moraš spremeniti ljudi oziroma, ne vem, odpri jim glave ali pa jih zamenje z takimi, ki drugače razmišljajo, sam taki skoraj ni. Se pravi, če bi mogli prekiniti kontinuiteto razmišljanja ali pa ljudi iz prejšnjega režima, bi mogli zdaj narediti ilustracijo v bistvu tistih, ki so vodili tranzicijo, ne? Če sem tako rekel. Ja, zdaj, lejte, to je zdaj malo bolj globoka tema. Gotovo bi, mislim, tudi v tem trenutku, če bi naredili neko ilustracijo in vse imena so znana, ne? Se lahko, morali bi operirati z imeni. Da pač te osebe, ki so bile vpletene v določen kriminal ali pa zlorabo pooblastil, ne smejo opravljati javnih funkcij, ne? To. Še zmerom je možnost, da se ugotovi, kdo je lastnino, kako je lastnino, kako je dubo do denar. Nadzorniki so tukaj odpovedali, vsi cel sistem. Nadzorniki, prav sodje odpovedalo, ker nadzorniki bi morali biti procesuirani. Če nisi opravljal svojega dela, prejemal megalomanske zneske, zato da si pokrival kraje, da se in vlada bi morala biti procesuirana, oprostite. Ljudje plačujejo bankam, banke podeljujejo svojim izbrancem, ljudje plačujejo bankam, vlada sprejema zakone, ljudje so dolžni plačevati bankam. V državi, kjer so tako različna merila, sramota je za Slovenijo, da so ne vem, minimalna plača je 500-600 evrov, sramota je to, sramota je za vlado. Po drugi strani pa ni kaznivo in javkajo predstavniki vlade ali pa vladnih
podjetij, kako ne morejo dobiti sposobnega menedžerja samo za 10.000 evrov na mesec. Mislim, oprostite. Ampak ljudje so pa zelo vzdržljivi, da tega ne opazijo, da se nekdo naročuje iz njih. Okay, well, thank you so much for the interview. It's been a pleasure for Actions for Justice to be able to help in Slovenia. All pleasure is mine. Thank you. Želimo vam vsem srečno, happy new year, successful, and that justice will be done soon. Yes. Justice is coming to Slovenia.